V prostorih Muzeja krščanstva na Slovenskem v Stični z razstavo del Leona Koporca Ars Sacre risbe nadaljujejo s predstavitvijo umetnikov, ki so ustvarjali oziroma ustvarjajo še danes na področju sakralne likovne umetnosti. Tokratna je spominska razstava ob 10. obletnici smrti omenjenega akademskega slikarja. Leon Koporc, ki je končal študij v Ljubljani na Akademiji za likovno umetnost, je v bistvu prva generacija študentov na tej akademiji. Celo življenje se je posvečal tudi opusu Ars Sacra in letos je 10. obletnica njegove smrti in tako da je bilo že prav, da se v enem posebnem ambijentu, takšnem kot je Stična, predstavi en delček njegovega bogatega opusa. Posebej sem vesela, da je to risarski opus, kajti ne bi imelo smisla, da se velike slike križevega pota iz sakralnih objektov predstavljajo v enem posebnem prostoru, pač pa da živijo tam. Jaz sem vesela, da je ob 10-letnici smrti mojega očeta Muzej krščanstva na Slovenskem pokazal pripravljenost, da odkrije dediščino, ne samo mojega očeta, ampak dediščino umetnikov, ki so ustvarjali v 20. stoletju. Razstava upam, da bo javnosti pokazala mojega očeta kot risarja, katerega pač dela se javnosti kažejo na 15 lokacijah. Namen razstave je, da prvinska risba zaživi v galerijskem prostoru. Gre za risbe s svinčnikom, z raznimi risali, tudi risbe z barvo. Čeprav je Leon Koporc tudi zelo barvit, veliko uporablja barvo, ampak tudi barva mu ne pomeni tistega, barvo kot simboliko jemlje, medtem ko z barvo tudi riše. In risba je tista najbolj prvinska, je njegova misel, ki se porodi, da potem nastajajo slike posvečene križevemu potu ali drugim motivom sakralne umetnosti. Koporčeva zapuščina je zelo bogata. Moramo se zahvaliti njegovi družini, ki to hrani, skrbno hrani, da smo lahko naredili ta izbor. Kot sem prej poudarila, je pa prisoten ves čas med ljudmi, po vsej Sloveniji je imel naročila za cerkve in nikakor ni neznan, je znano ime in če bi ga kot umetnostna zgodovinarka opredelila, kakšen način je njegovega ustvarjanja, lahko rečemo, da je šel iz realizma, potem se pa sprehaja od magičnega realizma skozi nadrealizem v eno tako posebno poetiko, kjer bi lahko čutili tudi neko mistiko v njegovih delih. Seveda pa je umestitev umetniških del v sakralne zgradbe vse prej kot lahek zalogaj. Ravno zato se kaže tudi skozi ta opus risbe njegovo premišljevanje, kajti križev pot je pravzaprav premišljevanje o življenju. Na drugi strani pa izhaja vsa sakralna umetnost najprej iz besede in šele potem je likovna podoba tista spremljava. In če govorimo o vizualizaciji svetopisemskih prizorov, vizualizaciji Biblije, potem lahko rečemo, da je to začel veliki Giotto v Italiji s slikarstvom Trečenta in vsi umetniki, ki so kasneje nadaljevalci pravzaprav te velike vizualizacije. Če bi bil Koporc živ še danes, bi verjetno lahko opremil tudi Muzej krščanstva na Slovenskem. Sej veste tudi tako sodobne cerkve, ali da se potem tudi kakšno sodobno delo, sodobni pogled na motiviko, sakralno motiviko prenese ali v stare sakralne prostore ali v nove. Ne? Ampak gre vedno za neke nove interpretacije in premišljevanje o življenju. Odprtje razstave je pospremila še izdaja kataloga, ki dodatno osvetli življenje in delo Leona Koporca. Razstava Ars Sacre risbe bo na ogled do 19. novembra.